Cenim, da Krka spodbuja kakovostno znanstveno delo in s tem raziskovalce na začetku njihove znanstvene kariere. Biti raziskovalec namreč pomeni v svoje delo vložiti veliko truda, energije in razmisleka. S tako nagrado mladi raziskovalci dobimo potrditev, večjo samozavest in dodaten zagon za prihajajoče delovne izzive. Na razpis za Krkine nagrade sem se prijavil, ker verjamem, da moramo zaupati v potencial svojega raziskovalnega dela. Tako kot je vam verjel tudi moj mentor. Pogled bolj izkušenega raziskovalca je bil vedno dobrodošel in skupaj sva premagala marsikatero oviro. Hkrati pa sem imel vedno priložnost, ki ni odkrivati tudi po svoje. Glavni vzgib za prijavo na Krkine nagrade je nekako tesno povezan s samim sloganom Krkinih nagrad, ki pravi, da znanost povezuje. Moj glavni namen prijave je bil širši strokovni javnosti predstaviti moje delo in se na presečišču z ostalimi raziskovalci z njimi povezati in najti odgovore na moja lastna, še neodgovorjena raziskovalna vprašanja. Interdisciplinarnost je izjemnega pomena. Prava moč raziskovanja je v povezovanju strokovnjakov in znanj z različnih področij, navsezadnje pa tudi v mladostni svežini in zaletavosti ter preudarnosti in izkušnjah starejših. Rada raziskujem neznano. Takoj, ko se soočim z izzivom ali težavo, začnem razmišljati o rešitvi in ne neham, dokler je ne najdem. Ideje pogosto pridejo takrat, ko o njih najmanj aktivno razmišljam, pač pa se razvijajo v moji podzavesti. Vsaka ideja je pomembna in ji kot raziskovalka sledim.